Tama je imela spet rojstni dan. Dajmo Tama, še enkrat toliko! In seveda sem se ji tudi letos, kot se spodobi, odločil pripraviti presenečenje. Tako da, ko sem razmišljal, kaj bi lahko pripravil, da jo malo poživi, sem se spomnil, ej, kaj pa tisti 500-koinski superšportni avto, ki ga imam v garaži, a? Mogoče bi pa to malo pognalo kri po žilah. En sam problem je bil pri tej ideji, Tama ful ne mara vožnje v avto. V bistvu ona se boji že običajnih avtov, kaj šele nečesa, kar zgleda, kot da paše bolj na dirkališče, kot pa na cesto. Tako da sem rabil neko vabo, da se bo upala vsest not. In glede na to, da se zadnje čase nekam gibam v teh TV krogih, sem pomislil, kaj pa če bi izrihtal nekoga iz televizije? Zdaj za rojstni dan se ne, če hočete, lahko vam koga slavnega predstavim. Če bi rada spoznala koga iz televizije ali kaj takega, lahko mogoče vam predstavim zdaj, ki imate rojstni dan. Imate kakšno željo? Te golobi, ta golob, Martin Golob. Martin Golob? Njega, verjetno sem ga toliko na televiziji videla, ne? Ja? Ste prav fenica ali kako? Prav oboževalka ste? Kaj? Ste prav oboževalka, pravim. Da. Ja? Se je fajn. Ja, je fajn. Dobro, bomo videli, če se da kaj narediti. Martina Goloba se je zaželela od vseh ljudi iz interneta. Človeka, o katerem sem naredil cel video, kjer ga zezam, kako prav on razlaga v razmerjih. Mislim, še dobro, da se ni izbrala Čaleta Saleta. No, ampak sem se mu odločil vseeno pisati in je bil za. Levo. Očutim, kaj ne. Si inštruktor. Ja, malo je. Te moj vrvčen spazi ga žbol. Škaj imam dost pogrebov. Nadine pa ne bi pokopaval. Ja, rajši ne. To je pa pomoč. Ni treba si delati biznisa do te mjere. Ne. Tako, ampak danes moramo bolj v življenju, ne? Ja, danes bolj. Danes ima stara mama 93. rojstni dan. 93? 93. Mater, dobro zgleda. Ja, držiš se kar konkretno. Sam upam, da je Bog ni na njo pozabil, no? Miš, da bi, ali kaj? Pa ne na tamo. Ona njega ne pozabi eno minuto. A res? To je bilo res nesramno, da on na njo. Jaz sem to eno hecal, da je Bog na njo pozabil. Ja? Ki je bila stara 105 let. Wow, okej! Ja, po tolkih letih že kar malo tako, ne? A vi ste še tle? Ona je krlada na zadnji večeri. In moram priznati, da je bila kar zabavna pot. Malo smo se pogovarjali o službi. Čas je gledati ste, da komika za zvečer je prav fajn za glavo sprostiti. Hodiš tudi kaj tako na nastope prav ali? Ne, nastope nič. Ne? Ne, ni bilo nikoli še tako blizu, tako. Ja? Prej sem v Bohinju tega ni bilo toliko. Ja, se res, ja. Zdaj, odkar sem klej, pa je ta korona, pa nastopov ni, ne. Edin, če pa v cerkvi imeli nastope, to bi pa lahko šel. To može ti čez nekako, ne vidi, kot je zdaj krastlje. Plac je super drugače. Ozvočenje, odr imaš vse, kar rabiš, je tam. Še oltar za odložiti pijačo, ali kaj. Vse štima drugače, ne. Vse bi kar šlo, a ne? Ja. Se malo tako vam krademo ideje, v bistvu. En, ki stoji pred folkom, pa govori za eno uro. Zelo podoba, ne? Ja, to ste meni že malo pred nami, ne. To smo se gledali, ej, imam novo idejo. Me pa imajo vsi za vlogerje. Ja, no. Kaj je? To so te krivice, s katerim moramo živeti. Ni lahko. Vloger ti pravijo, Porsche moraš voziti okoli, jaz ne vem, kako lahko. Kako ti to znese? Ja, res, ni lahko biti jaz. Otroci, če to gledate, ne ide na YouTube, je... Ni lahko. Kaj pa tisti duhovnik, mogoče poznaš, ki je ba jaz bežal z eno kelnerco? Jo, ja, ne poznam ga, zasadil sem. Kar nekaj govor je bilo, a ne? Ja, predvsem je bil popularen, mislim, tako kar malo trač v bistvu, ne? Ja. Po vseh poročilih je bilo, ker se nič drugega ni dogajalo, in zdaj, duhovnik je zbežal, verjetno s kelnerco ne vemo, gremo ugibat. Ker, a to so novice, se ponovim, ali kaj, ljubi Bog. Jaz ga ne poznam, čeprav sem se dvakrat srečala, ker sem imel poroko na vetrenini, pa sem šel k njemu po papirje. Meni se zdaj tako fajn. Ja, tudi duhovniki smo ljudi, tudi mi kdaj kakšno krizo doživimo. Ni pa nič razdal, kaj, ej, ta kelnerca pred nas je tako huda, nič takega. Ne. Prašam. Ti gremo pustilno, ti moram pokazati to. Če ne bi bil duhovnik, fant moj. Potem malo na ključnih debatah. Tle se počasi začenjajo lepe ceste, ne še čisto, ampak počasi bo. Ej, to se gre na morje klele, ne? Kaj? Na morje se gre klele. Na morje? Ja, mislim, jaz ne, ampak... Ej, točno. Verjetno se pride, ja, iz tega koncem. Moj je ful dobro, ko na morju žvec, veš, ko prideš celine na morje. Je cool, čeprav tako, se tudi malo tako navadiš, veš, je običajno. Ja, ti je običajno. Kot, ne vem, nekdo, ki živi v gorah, pa ima vsak dan najlepši razgled na svetu, pa joh. Ja.
Sneg bo. Zdaj bi lahko poskusil tega prehiteti, samo smo malo zamudili, se mi zdi. Vse bo še prilika. Ja, je bo. Tle tudi preče nastavno, je prav pazit to. Hočem nekje, ker je težko prehiteti. Tam se dokaže, šofer. Ja, ja. Tam še ni, te je prenostavno, ne? Ja, ja. Če 10 minut imamo nesrečo, pol video, razbil sem Porschea. Močem nenastavno, hočem ne... Kva? Ja. Te je pa malo za ego, a? Zgleda, zgleda, ja. Sve sem ga kar spustil, verjetno pozna cesto boljše od mene. Ampak nisem... Samo izgleda, ampak gre. Ja, piči, piči. Samo da ne zleti zdaj van pred nami. To pa ne bilo lepo. Vse na svet ole sebo. A, okej, okay, okej, okay, hitro. Še diha, še diha. Brez skrbi, ima molje. Ja. Evo ga. Reši. Ta gre v nebesa. Treskoviča. Tle, če prav razumem, smo oba hkrati rekli joke, ampak noben ni slišal, kaj je ta drugi rekel. In pol smo oba hkrati mislili drug za drugega, da se smeje našemu štosu in smo se šmi začeli smejati, ker smo bili tako veseli, kako dobro nam je ratal štos. To so pa te moje socialne interakcije. Tako awkward, da mi zgleda ne pomaga niti bok. In če koga zanima, kako sem ga prepričal, da je prišel z mano do tame, je odgovor, ker je pač dobra oseba in rade volje stari ženici polepšanjem poseben dan. In čisto malo zaradi avta. En prihaja, kar, ampak... Krgas. Ja, ja. Samo bomo precej hitro izognili. Ja. O, lepo potegne, lepo, lepo. Ja, ja, gre, gre. Kleni ročke. Ne, ne, ne. Moraš živeti v strahu v tem avtu. Koliko je konjev? 500, nekje. Kva? Ja, ja. To je res surova moč. Ja, ja, ja. Ko dam neko pokušeno, kaj zna narediti. Ja, dobro gre, dobro gre. Ja, ja. O, smo že na 130, bom malo pobenzal. Po omejitvah, Marko? Po omejitvah, naravno. Ja, ne. Ampak je lušte malo tako, ne? Pa stiš se ga, vsi pogledajo, kad daš malo gaza, ne? Vsi pogledajo. Sicer sem bolj mislil, da kakšne punce gledali ali kaj takega, ne. Moški srednjih let, vsi mu o. Ja. O, dober, ja. To je ta zvok uspeha, o katerem sem govoril zadnjič. Ja, ja. To se zarebe zapomno, eh? Ne. Kje ste hejteri? Wow, pa res dobro cesta, lej. Ja, tako lepa. Gas. Lepa nova. Wow, res ga dobro, rej. Gre, gre. Wow, Marko, vladaš. Me je pa presenetlo, kako dobro Martin pozna moje videe drugače. Ej, veš, ker ga sem se fulkrat pogledal. Meglin pomen imen. Marko obvlada Borut naklada. Ja, ja. Ma kaj se dela? Ma to ni isto. Ja. Tako da se mi je zdelo primerno, da se malo dotaknem tudi tega videa o njemu. V bistvu to lahko prav pohvalim, kako dobro si vzel moj video na te. Moram reči, očitno res držiš tega načela krščanskega, nastavi drugo lice. Ja, ja. Ker... Od vseh odzivov, ki sem imel, ta je daleč najboljši, moram priznati. Ker? Ta, ta zdaj. Bi šel snemat video, valjda. Mislim, kaj naj rečem, no, res je car. In nič, potem smo se končno pripeljali do stare mame, njega sem malo skril in čas je bil, da tamo spravimo v avto. In tukaj se je začelo njeno rahlo nasprotovanje. Nič tamo, bo sem mogla dol prijeti, res ne. Kako se potipate, kako se potipate? En krok smo mogli, boste prišli dol, ker imam eno presenečenje za vas. Se veste, da vsako leto video posnavamo, kako ga letos ne bi bilo kar naenkrat? Mislim pa, kaj moram zdaj narediti? Pridite z mano zaenkrat, samo z mano. Ven jed. Kaj če se je leti v sedem? Ne, ne, naprej, ne, morate iti prav ven. A ven moram jed? Nažalost, lahko vas nesem jaz, če hočete. Te jaz malo podprem? Pa kaj bi zdaj raditi, sploh nič ne znam. Samo da ne bodo po cesti šel, da nas bo videl, ne? Ne bo, ne bo, kje, kje, kje. Viš, kako tečem. Šprinterka pa ste, ja? Kaj ta črni tvoj ali beli? Ne, ne, ta beli, ta beli. A beli? Kater je več vreden, črni ali beli? A beli je malenkost več vredno, da. Kot pikico. Se boste šla en krok, ne? Kaj? A? A z avtom? Z avtom, ja. Kaj pravite? Samo ne deleč, tvoj. Ne deleč, ne. Brez prepričevanja boste šla v avto, res? Da. Ker jaz sem imel drugače še eno drugo za vas prepričati, ampak
Če ne rabi, pa ne rabi, ne vem, no pa pejem, pejem. Ampak dejansko rahlo nasprotovanje. Jaz sem mislil, da jo bo treba ful več prigovarjati, da se usede v avto. To bo pol video bo prepričevanje stare mame, po moje. Pa dejte, ste rekli naslednji, že drugič boste. Zdaj drugič, gremo not v avto. Pripravljen sem bil lagat, da mora iti onah Martinu v grosuplje, jo izsiljeva, da drugače ga ne bo spoznala. Še video smo ji posneli, če mi ne bi verjela. Draga mama Karolina, vljudno vas vabim, da pridete k meni v grosuplje na obisk. Ona se pa kar brez nobenega kompliciranja zicne v Porscheja, kot da jo peljem v nedeljo k maši. Eno nogo moram teti ne. Bo šlo tako, ne vem če. Kaj me mantrajo. Opa. Kaj vidite, kaj me... Tama je v Porscheju. Proti vsem pričakovanjem, Tama je v Porscheju. Pa kaj zdaj? Ja, zdaj pa gremo en krok, ne? Kaj čim šofirat ti? Kaj? Ali pa če bi brenzala. Ja, ma nimate izpita, se veste, da bi pustil drugače, sem za izvarovalnice nesmelo. Samo ročno potegnete. Da? Ne govorit, ko brez. Evo Tama, tukaj gori kamerca, lahko pomahate. Kot vidite, Tama se je prosto voljno in brez nobene prisile usedla v avto, tako da... Kak bo konec? Kaj? Kak bo konec? A, vesel konec, bo sigurno bo vesel konec. Kako ne bi bil? Malo dvomo je sicer še imela, ampak dovolj mi je zaupala, da se vseda notri in pustila peljati en krok. In nič, čas je bil za jo malo peljati okoli in testirat, koliko lahko stisnem gaz, brez da tamo kaj stisne. Preveč je nekaj voziti, Marko. Ne, nisem jaz tak, da bi divjal. Imate rada bolj divjo vožnjo? A, ne, ne, ja imam smeri rada počasno. Počasno? Da. Samo povejte, če vam bo prehitro potem, prav? Naš poln krm, prej naš uze, pa preveč, Marko, preveč gre. Preveč že? Uj, to je naš krm, prej dvelača. Tukaj mi sploh ni jasno, zakaj je bilo preveč. Ker jo je bilo strah, ali ker sem šel prehitro, da bi lahko razložila, kje in kje raste. Mislim, toliko je govorila o vrtninah, da sem že malo imel občutek, kot da imam brganta v avtu. Vozi on avto. Ja, vozi. Ne tako jako, Marko, to je preveč. Viš piše ti 50, ne? To je v primirju, da že ja tam, a tle 90 obitev. Brez skrbi. Kaj tako, te so pa res uvinke po švidu. Zoma, ta avto drži brez skrbi. Glejte, tukaj lahko daš. Ne več, ne tako, Marko. Sem mislil, da bom rabil kakšno podkupnino, da vas pripričam, da se sedete v avto. Ja. Vi pa kar notri, kot da nič. Avto, a pa gremo. Ti bi lahko lepo bile obrnili. A bomo naslednji obrnili. O, tukaj je lepo ravno, vidite, pa lahko malo bolj stisnemo. Ne, tako hitro malo. Te je, gle. Ampak če obrnemo je tukaj, križ. Če tukaj obrnemo, potem lahko malo bolj povlečem za nazaj, prav? Na. Malenkost. Da, malenkost. Malenkost, naprav. Tama se je na začetku kar malo bala hitrosti, za razliko od Martina. Ej, zelo lahko prehtevaš, lej. O, pa res. Ne, gaz. Pejmo. Še tega kar? Karej, samo šlo. Bog je z nami. Nismo sami. Ja. Lej kva dila vira, a? Ja, dejansko. V Boga, v Porscheje, vse. Ampak proti koncu se je že malo navadila in se je začela tudi ona zabavati, se mi zdi. Zdaj bomo pa malo pritisnili, veste. Se tukaj je klanec gor, tukaj se lahko hitro ustavimo, če rabimo. Kaj pa, če o tam nekdo pride, Marko? Vidim. Ne, dost je, joj. Tama, ste pripravljena? Kaj? Da bom stisnil. Gaz? Držite se močno, okej? Okay? Ja se držim, samo nekaj preveč voziti. A, malo moremo. Marko, zdaj pa dost. No in potem, ko je Tama presenetila mene, s tem, da se je dejansko pustila voziti v Porscheju, je sledilo še ta glavno presenečenje za njo. Drugače, Tama, jaz sem res mislil, da vi se ne boste pustila prepričati, tako da sem pripravil vam še eno dodatno presenečenje, da boste prišli z mano, ne? Da. A uganite, kaj je to? Ne znam. Ne znate, kako? Pa to se ja lahko ugane. Kaj? Pa smo se že pogovarjali o njemu prej danes. Čekaj, ga poznate? Čekaj, kdo je to? To moraš mi odpiti. Dobar dan, voščim. Dobar dan. Kako ste, gospa? Vozim se. Ja, vidim, ja. A je šlo dober? Dobro, samo malo preveč. A je mašina, a? Tama, veste, kdo je to? Ne. Ne veste? Tama je tako v šoku, da ne prepozna. Župni. Vas sem pa gledala vsak ob sedmih. Ja, ob sedmih, ja. Mort nisem eno dvakrat zamudil. A pomagam. A se zbog. A bo šlo?
Malo sem šepava. Ja, neki govori, kako je šepava, ampak tu i ni lih videt. Ker te športni avti su še meni teški za hodit motim ven, kaj šele starim ljudem. Ženska pa, ko vidi duhovnika, skoči ven iz prošeja, kot da ima še ta prve kovke. Dobar dan, Voljši. Vse najboljše za vaš rojstni dan. Hvala. Častitljiva leta. Želim vam zdravja v glav pa v nogah še naprej. Hvala. Pa da te še naprej molila za tole lepo družino. Da. 30 let mežnarca, ne? Da, tudi sem bila tudi. Ja, jaz mislim, da te hitrej v nebesah, kaj jaz. Ja, Martin, okej, sej, tudi ostali smo to nekako sklepali, ampak ni treba tega lih metati v obraz. Sem vas že gledal, veste, po televiziji. Res? Ja, res, ja. Marko, če ne? Ja, tama drugače ne razume čisto, kako deluje YouTube, ali pa kaj je YouTube, ali pa kaj je internet. Tako da to, da je folk videl naše videe, jo dejansko vsaki čokira. Sem mislil, da ni to nešče videl. Ne, ne, vse sem videl. Tama, oseba, ki je začela roastat moj YouTube kanal, preden sem še sploh imel hejterje. Stara mama je rekla, da je dovolj, tako da, draga poslušalka, dragi poslušalec, hvala, ker ste bili z nami. Čau. Pa misliš, da to kdo posluša? No, pol pa je Martin za njo imel še par presenečen, kot da jih ni imela dovolj za en dan. Sem slišal, da kafe rada pijete, a ne? Pa malo sladkega, ena knjižica, to so take lušne zgodbe. Da, zgodbe. Božo Rustja izbral. Mm. Tole so pa ni prav posebni moji rožemenčki. Jaj, to ja, to pa... sem jaz sa sliki. Jaj. Glavno darilo, seveda? Ja, pa menda, da ga rada tudi kaj spijete. Mislim, ta človek je darilo in še prinese darila sabo. To je kot, da greš s punco na zmenek in se sekiraš, kaj če ne bo hotla seksat in ona pripelje zdraven še kolegico. In potem smo spili še par kozarcev, soka in sem peljal Martina nazaj v grosuplje. V bistvu sem letos bolj kot snemal video za tamo, opravljal avtoprevozniške storitve za cerkveno osebje. Če ne drugo vsaj, zdaj če pride papež, kaj v Slovenijo v kratkem, vemo, kdo ga bo vozil. Ampak da ne bojo vsa darila v tem videu za tamo, imam še enega za vas. V čast najbolj carske stare mame na svetu sem namreč pripravil tudi posebne jubilejne majice Tama Gang. Tako da, če ste pravi fan Tame, jo hitro kupte, ker gre za omejeno serijo in bo je na voljo samo še do konca tega meseca. Samo eno šanso dobimo v življenju, da se pridružiti nečemu tako carskemu kot Tama Gang. Ne je zapraviti. In to je to. Lajkajte te video, če bi dali življenje za Tama Gang in naročite se na moj kanal, če ne verjamete, da imam res Porscheja. Z Bogom!